je letošnja cena mleka glede na padec od januarja pa vse do junija se je res zgodila kar nepričakovano in pa seveda zaradi viškov na trgu. Je pa posledica visokih količin v tistih evropskih državah, kjer niso občutili v lanskem letu suše, kjer v prvem polletju lanskega leta se je pridelalo kar nekaj manj mleka kot v prvi polovici leta 2021, v drugi polovici leta 2022 pa se ga je pridelalo bistveno več in tako so pokrili tisti manko iz leta 2021 in je cena padla. Če pa gledamo to iz strani proizvajalcev mleka oziroma nas kmetov, pa je to kar drastičen udarec zaradi visokih cen repromateriala. Seveda v letu 2022 se ni dobilo marsikaterih mineralnih gnojil in pa tudi kakšni kvalitetni mineralni dodatki za prehrano krav niso bili dosegljivi in iz tega naslova smo se kmeti poskušali nekako zagotoviti že v jesensko-zimskem delu, kar pa je seveda posledica visoke cene in pri padcu cene mleka ne bomo nekako mogli to pokriti, kolikor nam cena v drugi polovici leta ne bo počasi začela rasti. Glede na tržne razmere je pa spod cena v zadnjem mesecu, če rečemo v juniju leta 2023, počasi se začelo umirjati in pa nekako kaže, da bojo se cene umirile in počasi prišle proti pogodbenim cenam. To kaže tudi prodaja mleka v prahu in pa cena mleka v prahu in pa cena masla. Ja, trenutna odkupna cena pri nas jo dosegamo okoli 44 centov pa pol. To je glede na ceno iz januarja in decembra lanskega leta, ko je bila 57 centov, je sigurno slaba cena, to niti dobeni kmetiji ne omogoča razvoja, niti ne omogoča novih investicij. Če pa pogledamo spet z druge strani, da se niti vhodne surovine, kot so repica, koruza in druge beljakovinske komponente niso pocenile niti za cent ali dva. Spet po drugi strani, če primerjamo indekse odkupljenega mleka po zadrugah, vidimo, da je povečanje odkupa v čisti stagnaciji, celo v drugi polovici leta pričakuje zadruge zmanjšan odkup mleka, nam to tudi nekaj pove. Če pogledamo spet druge strani, da nobena kmetija ne opušča na našem področju, vse kmetije rahlo znižujejo prirejo mleka po ene strani zaradi vremenskih razmer, ko jih imamo v letošnjem letu in lanskem letu, po druge strani je pa spet pritisk cen takšen, da je ne omogoča povečanje prireje. Trenutna odkupna cena dobrih 44 centov mleka na naši kmetiji je sigurno preniska. Cena, katera bi bila zadovoljiva za vsako kmetijo, je vsaj 50 centov po litru. Ta cena bi že vsaj malo zadoščala za nek normalen razvoj in napredek vsakršne kmetije. V bistvu kmet je pri neki vrhunski oziroma visoki prireji nimamo veliko manevrskega prostora za zniževanje stroškov. Po eni strani so tu visoko proizvodne živali, ki potrebujejo dobro krmo, koncentrate, beljakovine, energetsko krmilo. Po drugi strani pa spet, če vzamemo vso to krmo, se nam zniža mlečnost in verjetno se nam bi tudi povečali stroški zdravstvenih storitev. Trenutno odkupna cena je 47, malo čez 47 centov po litru. Bila je decembra 62, kjer se v bistvu vsak mesec je padla cena za cirka 2 centa. Na osebnost snemo sicer od decembra tam 3,90 beljakovin pa 4,40 tolšče. Zdaj je trenutno 3,70 beljakovin pa 4,30 tolšče. V bistvu problem je potem so repromaterial pa krmila, cena teh je pa ostala bolj kot ne ista ali pa je zelo malo padla. Cena, da bi se pokrivali stroški pa da bi še v bistvu nekaj ti ostali za investicije, bi bila po mojem 55 centov po litru. Tudi bi še neko šlo.
Ja, sprašujem se, glede na to, da odkupna cena mleka konstantno pada, na trgovskih policah se pa v bistvu drži. Kdo je zdaj tukaj krivc? Ker prej, ko je bilo, so bile večje, više odkupne cene, smo bili kmeti krivi, da je na trgovskih policah dražji. Kdo je zdaj tisti krivc, ko se bo krivda prevalila na njega, da so dražje cene v trgovini? Trenutna cena mleka je 43 centov. Prej je bila pa 59 centov. To je za slovensko kmetijstvo prehitro padanje cene mleka. Če pogledamo krmila, ki jih kupujemo, še cena krmil se še ni zdišala naprem ceni mleka. Kakšna bi mogla biti cena, da bi bila vzdržna, recimo, da bi se pokrili stroški prireje? Problem je to, zdajle, kjer smo mi že vso robo nakupili prej, zdaj je šla pa cena mleka dol. In če pogledamo na 59 centov prej ceno mleka, zdaj pa 43, nabavali smo pri 59 centih mleka, ves repro material. Ta novega repro materiala dele pa še nismo kupovali, zaradi tega, ker smo ta starega uporabljali. Vse drugače smo mi navajeni, da rečemo, poletje cena nižje. Zakaj je cena nižje? Zaradi osebnosti je cena nižje. Zdaj je pa nasplošen, cena padla, pa še, rečemo, poletne temperature bo pa še cena še malo nižje. Cena v teh razmerah bi mogla biti zdaj vsaj 52 centov, da bi normalno preživeli in je to. Kar se tiče odkupne cene mleka, opažamo od januarja dalje, da se pač cena mleka v vseh evropskih državah zmanjšuje. Kaj je točen vzrok, niti ne vem povedati. Je pa očitno, da je povpraševanje po mleku in mlečnih izdelkih v Evropi in tudi v svetovnem merilu manjše. Tudi če pogledamo odkupno ceno mleka recimo v Avstraliji in Novi Zelandiji, je ta padec odkupnih cen v Evropi pričakovan, kajti tam so odkupne cene precej nižje. Je pa mogoče pozitivno to, da trenutna spot cena v Evropi kaže trend ponovnega povečevanja cen. Tako da jaz upam, da se bojo odkupne cene mleka v Evropi in pa tudi v Sloveniji umirile in da bo prišlo do počasnega ali pa ponovnega povečevanja odkupnih cen. Je pa treba predvsem, kar se tiče krme, biti zelo pazljiv. Je slišati, ne samo v Sloveniji, pa tudi v drugih evropskih državah, da je kakovost žit, predvsem tega, kar prihaja iz Ukrajine, problematična, ker se kaže velika prisotnost aflatoksinov. In zdaj, če ne bomo pazljivi na krmo, ki jo pač krmimo kravam, muznicam, bo to imelo za posledico precej zdravstvenih težav. A lahko rečemo, da recimo trenutna odkupna cena še pokrije stroške prireje mleka, oziroma kakšna bi ta mogla biti, da bi bila vzdržna za kmete? Ne, odkupna cena trenutna ne pokriva stroškov. Jaz sicer nisem agrarni ekonomist, ampak po ocenah, glede na cene energentov in pa krme in ostalih stroškov, morala biti preko 50 centov. Ja, glede cene odkupne pri mleka je trenutna nekje 44 centov, cena brez davka, kar pa pomeni, da ta cena ne pokriva osnovnih tistih stroškov, ki jih kmetje imamo z pridelavo mleka. Zdaj vidim samo en način, še s precep, višja mlečnost po kravi, tam se še nekaj rešuješ dočin, če si pa gleda na en povprečje slovensk, je pa to neuzdržno, je pa ta cena absolutno preniska, tako da cena bi mogla biti precej višja. To ceno, recimo odkupno, ki sem prej omenil, 44 centov, bi bila kar dobro, če bi bila nekje na 50 centah, da bi se pokrival.
Pri nas na naš kmeti pa pač s to mlečnostjo, ki jo imamo, 14 tavžen, 300 in še nekaj, rešujemo nekako še, da se pokriva, je pa vse skup na meji. Tako da ja, odkupna cena bi mogla biti kar višja. Drugač to na dolge roke kmetije ne bojo zdržale. Sledim medije in vse vidim, da se trend zapiranja kmetij ne zmanjšuje, ampak še povečuje. Na dolge roke to ne bo šlo.